Spoštovani diski, cenjene ploščice, Luka in Jaka, hladna kot bremze svetovnega prvaka. Lepo zdrav iz pete vdaje brez bremz. Živjo zdravo, ja, kar hiter gre tole, ne? Jup, time flies when you're having fun. Točno tako. Si je čas za novice, ne? Ja, tako kaj ve, tako. Ja, tako kaj že vedno. Ponavadi. Začenjamo z novicami, pa zdaj se mi zdi, da je še zmeri najbolj aktualno, ker dogajanje na Supercrossu. Ja, vodilni pa Ken Roten. Ja, res je. Čeprav je že začel s svojimi spadi, ne? Ja. Na tretji dirki v bistvu smo videli, čeprav tokrat lahko rečeva, da upravičeno, ne? Ja, je bilo, ja. V bistvu podporniki Roxna, čeprav je bilo pa tudi nekaj takih, ki so bili pa na strani Wilsona, ne? Ja, spet ja. Je bila vojna. Spet je bila vojna, ja. Ampak nima ok. Ampak ja, tako kot si rekel, Roxan pa Web pa Tomak, ne, zgleda, da bo spet kakrat lani. Ja. Bojo te trije, ki se bojo borili zdaj Web, Vegan. Ja, je že začel, ne? Ja, točno to, ja, je že začel in vemo, da ga je težko ustaviti, ker se Webo enkrat odpre, ne? Ja, ja, ja. No, ampak vsem je pa ta vikend tudi Rocno končno ratel pride do zmage prve v tej sezoni. Lani je imel kakšno? Si ne vem. Mislim, da je imel, ja, imel. Ja. S tem pa je tudi potrdil svojo vodilno pozicijo, ki je pa v bistvu že prej bil vodilni iz rdečo tabelco ja. Prišel. V bistvu imaš 6 točk prednosti pred Webom in pa še nadaljne 3 pred Tomakom. Ja, bo zanimivo še. Itak, ja. Zdaj pa, če se malo preselimo še na domačo sceno. Ja, v soboto sva bila na treningu v Italiji, ne? Ja, po dolgem cajtu. Pa sploh ni deloval, kakor Italija, ne, se pravi, ne. Kaj je bilo tam pol Slovenije v bistvu. Ja, lahko bi tako rekel. Lahko bi tako rekel, ne. Sej to, ja. Ne, fan je bilo, mislim, uživala sva. Ja, videli smo dosti Slovencev, se pravi... Tako. Jaz sem se tudi vrnil malo na motocross motor. In to s cross motorjem prav? S cross motorjem sem prišel nazaj, ne? Ja, res je, ja. Zdaj, ne bo preveč informacij ne, še ne, glede ne. Tega motocross motorja. Ne izgačka. Ne izgačka, ja. Tako, ja. Točno. No, enduro, če se malo greva še na enduro. Ja, sej to je. Ja, dobil smo informacije, da kralj Balkana, ja. Se pravi Evo, Miloš tukaj ga vidimo. Novakovič. Sam pogled ta ja, smrtonosen ja. Pogled, sa. Je, je, je. Tole je... To je ubijalski. Ja, je, ja. Ja, trenira ka žival, ne. Ja, itak, ja. Legenda prav, da ni dneva, ki ne bi bil na veslač. Trenutno se pripravljajo na sezonu 2021. Upajmo, da bo boljša kot lanska, saj so cilji visoki in veselim se teh dirk, da lahko končno pokažemo, kaj znamo in se vidimo. Ja, se opravičujemo, malo je bilo tehničnih težav, zato tudi niste slišali, ampak bomo na koncu enkrat predvajali, ja. Tako, ja, se sprot učimo, ne? Se sprot učimo. Tako, v bistvu zdaj smo, novice smo preleteli in lahko že v bistvu, oziroma je že čas, ne, da se nam ja, v studiju čas, ja. Pridruži naš gost in to je dakarist Simon Marčič, ki ima za sabo že 7 dakarjev. Ja. Živjo, Simon, in dobrodošel. Ja, živjo. Hvala za povabilo. Ne? Ja. Hvala tebi, ne, da si prišel. Ja, da si se odzval povabilo pa tako. Prišel. Ja. Tako da, noč, gremo kar na temo, da ne bomo Dejmo. Predolgi. Se pravi, ponovat začnemo debato kar z nagovim iz gostovim otroškom. Zdaj pa nas zanima, pač nisva dosti vedla, kako je pa s tvojimi začetki, kako si se spoznal z motošportom. Si kar pozen začel v bistvu, ja. Ne? Ja, v bistvu res, ja. Ni bilo neke ful podpore doma, tak bom rekel, na začetku, tak da, ja, prvo dirko sem kaj odpeljal po svojih 25-ih, tak da, ja. Ampak gorelo pa je v meni definitivno, no zelo dolgo, tak da, ja, mest mi je foter sicer kupo, ko sem bil še v srednji šoli, parkrat cross motor samo tak za čez poletje, ne, pol mi ga bek vzel pa prodal, ko je bil 1. september. Šola, zdaj se bo treba pa učiti. Ja, ampak ja, mogoče te to še bolj napali, se veš kak je. Itak, ja, saj to, ja. V bistvu, ja, tako kot si rekel, adrenalin imaš kar že v krvi, ne, že najbrž kot otrok si kazal.
Ja, to definitivno, tam blizu, ko sem živel, je bila BMX proga tudi, no, pa Bordane se je kar hitro v Mariboru začelo, bom rekel, no, tam z zgodnih 90-ih, ne, tako da smo skos noreli ali z nečim, ne, ali so to bili skateboardi, BMXi, ne, ja. Tako da, ja, ampak treba pa, do motošporta pa je treba graditi, ne. Ampak so bili pa skos bolj te adrenalinski športi, se pravi, kakšen fuzbol pa... Ja, žoge glih ne znam brcni, ne, tako da... Tudi ne, tako da. Imamo kar nekaj skupnega, se mi zdi. Ja. To nam je zapisano, ne, v gene. Ja. Ampak si bil v bistvu vsem tem času bolj kaj ne vpet v dva športa in to so bili motori, torej offroad pa ja, kolesa, ja. Torej downhill, ne? Ja, ja, pa tudi začel sem, ne, vseeno je downhill kakorkoli malo cenovno bolj itak. Dostopno je kot motošport, ne, tako da v Mariboru je bilo tudi zelo popularno, ker smo imeli, ne vem, leta 98, mislim, da, ne, in jasno, takrat smo pač prvič videli, kaki bicikli že v bistvu dejansko so to, ne, in scena je kar živela, no, proge smo imeli, tako da je bilo mogoče lažje malo začeti takrat s tem, pa sigurno bil najboljši približek krosu, ne, pač downhill, tako da. Ja, ja, ja. Ja. No, zdaj, slišali smo pa eno anekdoto iz downhilla, ne? Ja. A veš, o čem govorim? Ne, ne vem, mislim, anekdoto je dosti bilo, ne? Ja. Ne, ena je bila men zelo zanimiva, pa ene parkrat sem jo slišal, ampak nikoli čist točno, kaj je bilo. Se pravi, okay. Bom zdaj povedal tako, kaj so mi drugi rekli, zvezu si si roke za balanco in se spustil dol. Dej pa, men se to ne sliši, kot recept za zlomce se men to sliši. Ja, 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 pa vej, kaj je bilo s tem? Ja, ja, to je bilo res 2007, je bilo to, ne. Bilo je tak, da je bilo v bistvu državno mrenstvo bilo in je bil kot warm-up za svetovni pokal in takrat se odločil, kdo bo dobil, se pravi, wild card za dirko to na svetovnem prvenstvu. In jaz sem v prvem ranu, valjda že v prvem ranu hotel vse narediti, to, da si že takrat nisem šel po pokal in potem sem na zadnjem skoku, mislim na ciljnem skoku, ne, sem si za pestje zvil, ker nisem si ga zlomil, ne, ampak kar vre, ne. Prst sem si po mojem izpahnil, pa zvil sem si in potem mi je pač rekel selektor, ful škoda, ne, imel si res cajt, je bil top, ne, če ne bi tam se zbil, ne, bi po mojem imel, ne, in sem rekel, nič, le, če sem, torej, očitno hitrost imam, ne, moram iti prva, če finale, pol odpelat, ne, in vela vijo sem pada, da ni, da roke ne mogu držati belance, ne, pa sem se zalepil, pač z duct tapeom. Je tako sem bil v prvi šumi že, da ne bo šlo, ne, pa sem se polustavil, ne, ampak ja, probal sem, ne, ali kaj. Aha, se ni spet toliko tragično končal. Ne, ne. Si precej, no, dosti hiter situacija. Pamet je, hvala Bogu, prevladala takrat. No, ja, za razliko od prvega rana, ne. No, se pravi, kak to, no, da so ti te ekstremni športi toliko všeč? Kje si dobil sploh navdušenje za... downhill, enduro, motocross, rally. Ja, kaj, jaz mislim, da je to nekak tako pri vama, ne, to je v tebi ali pa ni. V krvi, ja. Rekel, ja, ne, zdaj pač mene ni nihče posebej usmerjal, je pa res, da otroštvo tam, kjer sem odraščal, je bilo bolj tako okolje, no, kjer smo vsi bili bolj usmerjeni v take, takrat so bili to, bom rekel, bolj subkultura športi ali pa bolj ulični športi, ne, in ja, takrat se je to začelo nekako v Mariboru in ja, dosti nas je bilo, no, se še danes poznamo, no, ko community, ki je bil takrat v to vpet, ja. Itak, ja. Si pa pri 30-ih približno, ne, si pol kolo postavil malo na stran, pa se bolj posvetil motorjem. Ja, v bistvu tam pri 25-26, no, takrat sem si v bistvu eno zimo sem si mnogo ful res zlomil, takrat sem bil ful dobro zavarovan in to je bolj pretehtalo, ne, da sem si s totim narom prvi motor lahko kupil konkurenčen, ne. Evo. Se rekel, takrat po pahi 2008, no, v bistvu prva dirka, no. Le, spet on rekel, da je vsaka stvar za nekaj dobra. Ja, valjda. To ste danes zaceljeram, posledic nimam, ne. Karjero pa gradim, tako da očitno je bilo pa je bilo v redu. Ne, ampak ja, takrat sem smislil tak. Smo pa, jaz sem malo povprašal okoli, no, mi dva so malo okoli klicala, da smo zvedla kakšne zgodbe o tebi, ne, in vsi, prva stvar, ki je bila, vsi te imajo za garača, ker v bistvu, ko si zastavi nek cilj, bo naredil vse, da to doseže. Pa tudi, če si mora roko zalimati za lanco, pač.
bo dal vse od sebe, ne? Ni over. So pa ja. Tudi omenili, ne, da Marča rad zamuja, ne? Ja. A je to res? Ja. Mene je bilo pa že malo straha, veš. Ja, še dobro, da danes nisi. Ja, to, zato sem ti tudi jaz rekel eno uro prej, da se že dobimo. Ja, se pametno. Ne? Ne, ja, mislim, probam se. Res je bilo to v preteklosti moj problem. Ja, tak da nisem ponosen na njega. In ga probam eliminirati, no, zdaj, ja. Če sodim tako, kako je zdaj, pa desetletno nazaj, mislim, da sem ogromen korak naredil. To pa še mi manjka do perfekcije. Ja. Imamo pa tudi eno zgodbo, glih v bistvu malo povezano s tem zamujanjem iz ene enduro dirke iz Madžarske. Okay. Ki so te v bistvu nasrali, da je ob 8 zjutraj so te nasrali, da je ura že 10 in da je že štart. Ja, ja, reha, ja, prijatelj reha. Ja, se njega smo klicali, on je tudi največ zgod povedal. Ok, ok. In pol... Reha, to če po, gledaš, ja. To še bo imela šolo. Ampak pol je bil problem, ne, da takrat, ki pa bi mogel biti štart, pa nisi verjel, da je že cajt za štart, ne, in si zamudil. Res je, to je bilo, ne bom pozval, to je bilo 2011, oziroma 2012, ja, na Mačarskem, tako v Kanja Kapušvaru. On me, ja, zjutraj me zbudil, alo, kaj je stavo, ne, ura bo pol enajst prijave, so, jaz sem slo, res, a kaj, ne, en, pol vi, kaj je stavo, če je osem, še vse zaprto, ne. Pol pa sem malo odmaral pred štartom, ja, in mi je 2 ure govoril, alo, 12 je 12, in pol ko je res bila 12, nisem verjel, ne. Tako da pol sem par minut zamodil, ja, na štart, ne. Lahko da v takrat si bolj točen, ne. Ja, ajde, rečimo, da te prav. Ja, je bila šola v bistvu to, malo. Sigurno. Ampak zdaj, ko sva glih rekla, ne, da sva malo okrog klicala. Ja, a ćemo en klic opraviti. Lahko bi en klic opravimo zdaj. Le. Pa da dobimo iz prve roke v bistvu še informacije, še kar zrihte. Bomo videli, koliko hiter boš prepoznal glas. Ja. Ajde, zavijemo to. Aha. Klic veselje, tako. Polovička. A, polovička. Halo. Dober večer. Živjo iz studija Brez Brems. Ja, zdaj pa mi smo dali Marči malo zamisliti, koliko hiter bo pogruntu, kdo je to. Ja, tako da te še nismo predstavili. Predstavit prec, ja. Kdo ste rekel, oddaja Brez Brems. Tako, oddaja, ja. Brez Brems, ja. A to prosto po Steve'u McQueen'u, ali kako? Ja, tako nekak, ja, ja. Tako, ja. Never touch them. Okay. In Marča, že si prepoznal po glasu? Ne, čist točno nisem. Ne. Imam par varjant misli, ampak mislim, bom se pusto preseniti. A ti pomagava, ja, malo. Ja. Živjo, Tina, kako si? V redu. Tinka, djeljo. Koga je bilo strah zdaj, le? Prav nisem te spoznal, če si ga reski na glas naredila. Zdaj ga je lahko strah. Ja, vse te je lahko strah. Vrhunsko, kaj za Tina, kak je? Pa me slišiš, Simon? Ja, valjda te slišim, veš da, ti slišiš mene. Ojoj, lej. Počakala sem na tako izredno priložnost, da ti čestitam vsega srca za tak fenomenalen rezultat Karolski letos. Ja, hvala. Vsi ljudje verjetno ne vejo, da je to čista zmaga, kar si dosegel, tako da, kaj bo dol? Ja, thanks. Ja, smo te pogrešali, Tina, letos, tako da, če bi bila tam, bi bilo še par mest boljše, tako da zaveš za naprej. Ja, sebe sem tudi pogrešala na Dakarju. Ja, verjamem, ja. Saj ti sam veš, kako Dakar, kako te zasvoji in res je bilo kar malo čudan, da nisem na tam. Verjamem. Si ne znam predstavljati. Ampak no, kaj bo dobrega? Vidva sta pa v bistvu... Ja, to smo zdaj v živo, to posluša cela Slovenija, no. Ja. To ni hec. Ne, to ni hec. Delujem. No, zdaj, glede na to, da sta vidva preživela kar neki teh Dakarjev, Rejlijev, karkoli, dej nam mal nam predstav Marčiča. V taki luči, ki ga mi ne poznamo, mogoče to. Ja. Koliko dni imamo na razpolago, da ga predstavljamo. Ja, probajmo na hiter, da ne bomo ful predolgi. Ne, Simon je eden bolj zanimivih dakarskih tekmovalcev. Jaz vem, da verjetno ta Dakar
pa prejšen tudi sta malo drugačna, zato ker Simo se zdaj končno spravi motorjem v ust, ne, po skupinah. Prej pa je bilo to en niz dogodivščin v stilu MacGyverja in preživetja in Bear Gryllsa in vse je po vrsti, tako da če jaz kaj imam od tega, imam en cel kup toliko dobrih spominov. No ja, v stilu smeh in solze, no. Tudi ni bilo zmeri lahko, a ne, Simon? Ja, res je. Brez tebi bo pa še težje, tako da saj ti si bila tam za moralno oporo ona leta 2018, 2017, 2019, ne, tako da, ja. Ja, tako da. Res je. Super. Ja, nič, Tina, ful ti hvala, lepe pozdrave v Španijo, pa upam, da nas prideš kaj malo pogledati, ne, nazaj ja. V Slovenijo. Ja, no, tudi vas povabimo v Španijo. No. Ali pa to? Ja, tudi lahko pride za mene obiskati. Simon, ve, kje sem jaz doma, prijem. Tako da, evo, sej se ima to toplo zdaj okay. Dol najbrž, ne? Ma, ja, je bolj toplo, kot pri vas, no, ampak moram pa povedati, da sem na letos tok zeleno v zavisti, ker imate vas ta sneg. Jaz sem ga tok čakala. Niti ena snežinka ni padla tukaj v Goladi, ker živim. Tako da, evo, ne moš vsega imeti. Ampak, sej to, ja. Upam, da se kmalo vidimo. Ja. Tudi mi. Tina, ful te bilo fajn čut. Ja. Hvala, I'm flattered. Čutiske še enkrat. Hvala, hvala, čau. Čau. So. Evo. Ja. Smo za del s klicam. Ja, vrhu. Ja, a nam boš malo povedal tudi za une, ker ne vejo, kdo je Tina. Ja, Tina Torelli je, bom rekel, zdaj že uveljavljena, lahko bi rekel, novinarka v motošportu, drugače pa tudi PR-ovka zadnja leta pokriva Rally Dakar in tudi ostale relije. Tako lahko rečem, da sigurno ima vsaj 5, če ne 7 Dakarjev za sabo, samo z mano je bila 3-krat na Dakarju, to je bilo v letih 17, 18, 19, je potem v bistvu delala že za pravzotovaniško ekipo KTM-a, pa tudi letos. Tako da ja, definitivno eden tistih, no, ki je v Sloveniji najbolj, poleg David Stropnika, bom rekel, najbolj prisoten, no, verjelih. Tako da ja, res je z dušo in telesom tam. Tako, ja. In ja, zanimivo, tudi ona je, bom rekel, bi lahko rekel, oddirkala včasih svoj Dakar, ne, po vseh tistih, pač vemo, vedno je bil problem z akreditacijami, ne, ja. Tako da nismo imeli full accreditation, ampak samo določene dnevne, ne, in pol je enostavno mogla hojiti od etap do etap, pa se znajti sama, tako da ja, ni bilo lahko. No. Brez take strasti, ko je ona goji, do tega športa ja. Seboda ne bi šlo. Res, ja, je. No, nam je pa tudi, v bistvu zato smo je to hiter poklicali, ker nam je omenila, da ima nekaj še pol kasnej. Obveznosti, ja. Tako da, zdaj ne bomo šli še čist na Dakar, pa se bomo mal nazaj vrnila, ne? Sej to, ja. Mene je bilo ful zanimiv, kaj sem zvedel, kaj ti sicer počneš, ne, kaj bi so tvoja zaposlitev. Daj povej nam, no, mogoče za tiste, ki ne vejo. Ja, delam še kot asistent na fakulteti za energetiko. V Krškem konkretno je sicer Mariborska univerza, ampak v Krškem in Velenju imamo dve lokaciji. Ja, moje področje primarno so motori z notranjim zgorevanjem, no, se pravi 4-taktni motori, dizelski, 2-taktni, plinske turbine, to, tako da tudi tu sem nekako povezan, bom rekel, z dirkanjem. No. Ti pisana, mislim, tema pisana na kožo, ne? Ja, sigurno, ja. Itak, ja. Se pravi profesor, oziroma profesor boš. Profesor nekoč bom, če bom, ja, do tega je še trnova pot, ne. Ampak že doktorat pišeš, ne? Tako da. Delam, ja, upam, da ga letos dokončam, da mi uspe, no, ni vse tudi, ne, vedno v mojih rokah, tako da upam, da se vse skup poklopi in da letos dobim ta naziv. Super, kako pa je prišlo v bistvu do tega? Si imel to že od majhnega želja ali se je pač tako nanesel? Ne, nikoli nisem imel želje, bom rekel, vedno me je dosti bolj zanimal šport. Je pa res, da znanost in šport hodita z roko v roki. Ja. In ja, dokler se da, če se da združiti in če najdeš tu neko srednjo pot, mislim, da je velika dodana vrednost. No, tako da, potem, ko sem pač začel tukaj delati, sem nekako videl, no, da se da res super združiti, ne, spoh, če ima, bom rekel, izobraževalna ustanova ali kdorkoli pač posluh do športa, potem se to da in se lahko spiše na dobra zgodba. No. Itak, tako da zaenkrat super sodelujemo, pa upam, da bo tako naprej. Ne. Ja, sej
Najbrž tudi ti, kar uživaš v tem poklicu, no, ker vidimo, da govoriti ti kar gre. Zelo odprt. Tudi študent je najbrž... A gledajo kaj drugače študentje na te, kot glede na to, da si... Mislim, zihar te poznajo, Simon Marčič, ne? Pa ja, mislim, kaj jaz vem, predvsem bi rekel, da so zelo, zelo prizemljeni, ja. Zelo vrejo študenti. Mislim, da vsem tem času nisem menega imel, da bi rekel, da je pa res bil čuden. Ne vem, če se spomnim našo generacijo, ko smo mi študirali, predvsem to sem se bal, ko sem pričal v razli, da bo... Da bojo taki, kaj zbil ti, ja. Ne, pa, hecam se. Ne, pač vemo, ne, kak je bilo, tudi jaz smo šolci, ki so se naprej učili, da so polahko profesore zafrkavali, ne, češ več znali od njih, marsikaj, ampak ja, ne, moram reči, da so zelo, zelo vredo, mogoče tudi, ker ipak smo bolj izven nekih velikih mest, no, tako da ja, vse super, no. Zakon, zakon. Zdaj smo pa v bistvu prišli do une teme, ja. Kaj bo tudi, kaj v bistvu glavna tema, ne, današnje oddaje in to je Dakar. V bistvu Slovenci skupaj s tujino smo te bolj spoznali leta 2014, ko si učel na svoj prvi Dakar. Daj povej nam malo več o tem. Ja, res je. Kako se je sploh začelo vse skupaj? Ja, dolgo, dolgo sem sanjal o tem Dakaru, ne, že ko sem Mira na video na televiziji, ne vem, ko sem bil star 10 let, sem si to zaželel, da bi tudi jaz to enkrat predirkal. Pol pa sem pač hotel iti že nekaj let prej, pa enostavno so bile problem finance, tudi zahtevali so si določeni rezultati, ki jih takrat nisem imel, tako da sem mogel najprej nekaj oddirkati, bom rekel, doma, pa v tujini, ne, se pravi nekaj bolj lokalnih dirk, da sem pol lahko tja prišel. Eno leto prej bi že verjetno šel, pa so mi takrat vkradli motorje, ki sem pol sicer dobil nazaj. Ja, tudi mogel sem nekaj navigacijskih dirk prej odpeljati. Tako da, 2014 sem pa potem si nekako rekel, oziroma to je bilo leta 2013, ne, sem si rekel, ok, let's pull the trigger, ne, now or never, mislim, nikoli ni, ja, mislim, lahko se do smrti potem meniš, ja, se pa če bo leto šlo, pa če bo vse vrej, bom pa šal, ne, enostavno ni tak, ne, vse ne bo nikoli vrej, pa nikoli ne bo vse klapalo, ne, kdorkoli tudi stojine ti bo enako rekel, ne, če boš ti čakal, da to, da boš vse imel top, ne boš šel nikoli. Ne, enostavno, pač važno je bilo res te rezultate, da sem nabral, da sem imel dovolj navigacijskih dirk, pol pa sem enostavno, ja, je bilo pa zelo težko to leto, ker sploh ekipa, ne, prvo leto ne moreš, zdaj tekmujem v tem razredu original, prvo leto ne moreš iti s tem, moreš iti z ekipo, ne, in ja, takrat me enostavno šokiralo, Miran mi je, bom rekel, res stal ob strani, tudi kontaktiral svojo ekipo oziroma tisto, v kateri je bil on član, da sem bil sedež, ne, pa bil pol malo nesporazum z tem lastnikom, ker ko me on poklical, mi je rekel, ja, stroška je 17 000 evrov, nas je pa, nas je 6, ne, in jaz sem to nekako razumel kot 17 000 evrov deljeno za 6, ne, in se mi je to nekako zdelo, bom rekel, normalno, tam okrog 3 urje, ne, za, dejansko je bilo 17 000 evrov na osebo, ne, in to je bilo tisto, kar sem takrat preslišal, oziroma nisem vel in potem, ko sem bil račun sred poletja, ne, za 17 000 evrov me je se zulo, ne, že tak sem brez tega komaj zbiral denar, ne, pol pa dodatnih 17 000 evrov, pol so še prišli, ko so začeli motor pripravljati, ne, še to rabiš, pa še ono navigacijsko stvar, pa vsaki račun, vsak dan je prišel za 2 jurja račun z Nemčije nov, ne, pa 2 jurja, pa 500, pa jurja, pa pol, ne, in zelo je bilo težko, ja, tako da sem se mogel pol zakreditirati tudi, ogromno, glih prijatelj Reha mi je tudi pomagal, takrat, ko ste ga prej omenila, no, tako da, ja, kredite sem pa dejansko odplačal komaj lani, oziroma pred lani, no, tako da, ja, ni bilo lahko, no, spok tista prva leta, pol leta 2014, še potem bilo, tudi nisem končal, ne, sem kar hitro šel ven po 3 dnevih, ne, tako da tudi neke prepoznavnosti nisem dobil, da bi bilo za naprej lažje za sponzori, ne, tako da se je v bistvu samo stopnjevala ta kriza. Hvala Bogu, pol 2015 me je pol podprlo eno mariborsko podjetje tam takrat, da sem šel v Abu Dhabi na svetovno prvenstvo, pa tam potem naredil rezultat, da sem potem dobil še enkrat možnost. Ker problem je na Dakaru tudi, ko greš eno leto ven, drugo leto še imaš nekak možnost, ne, zdaj, če boš pa 2-3 krat ne boš več prišel, ne, pa te že priče še sponzori čudno gledajo, ne, gledaj, pol te že organizator tudi gleda, le, ta se nam samo lomi, ne, vsako leto moramo helikopter, ne, in je kar problem, no, tako da, ja.
Praviš, da ni bilo lahko, ampak ti pa najbrž sigurno ni žal, ne? Ne, definitivno ne. Bi šel še stokrat po isti poti, ne. Še dam si vse, kar sem jaz zlomljeno, zlomit še na drugi strani, da še vse enkrat doživim, ne. Tako da, absolutno ni nobenega obžalovanja. Tu, zdaj pa, če gremo na hiter malče zgodovino te dirke, da mogoče tistim, ki jo ne poznajo, tok, da malo vse skupaj predstavimo, pa bova kar midva na hitrco povedala. Ja, se pravi, ta rally je bil ustanovljen leta 1978. Prva dirka pa je bila izpeljana leto kasneje in sicer s štartom v Parizu ter s ciljem v Senegalu v Afriki. Tako je. Ja. Potem je pa v bistvu zaradi politične nestabilnosti v Afriki je pa dirka med letoma 2009 pa 2019 potekala v Južni Ameriki, leta 2020 se je pa v bistvu preselila v Saudsko Arabijo. Tako, ne? Chapter 3, ja. Torej zdaj, torej, ja, prosti, kar boj. Ti si nastopil v Južni Afriki. Južni Ameriki. Južni Ameriki, ja. Ja. Afrika ne sem vozil nikoli. Ja, zadnje dve let se je pol pa to vse skupaj preselil v... Tako, v Saudsko Arabijo. Tako, ne? Ja. Ja, ja, meni skrivno povedano, bom rekel, osebno mi je bila, kaj se tiče vsega skupaj, bolj všeč Južna Amerika. Enostavno, ljudje so neverjetno euforični tam. Res naredi, vedno se je naredil zelo veliki spektakli iz dirke. Tak da ja, tukaj ljudje ne poznajo tega tako, tak da je v bistvu prazno. Ne? Tudi tam je bilo ogromno ljudi, ki so v progi to spremljali. Tudi, kadar si prišel v puščavo, pa si se peljal, ne vem, 100 km v center puščave, ne? Kaj naenkrat si prišel, pa je bilo 1000 ljudi tam kempiralo, po 2-3 dni, ne? Ker so nastavno sledili Dakar in so cele družine so šle tja, postavili kempe, ne? Tak da si se dobesedno, kot da se pereš čez kemp na plaži, ne? Čez Milko. To je bilo res, kaj takega tu ne vidiš. Je pa res, da tudi tu v Saudski Arabiji se v enem letu od lani do letos neverjetno dosti spremenilo. Ne? Ja, dosti bolj so sprejeli ljudje, si živijo kakaj gledalce, oproge prej jih ni bilo. No. Kaj se pa tiče samega terena, pa je Saudska Arabija tudi, bom rekel, mogoče pa celo bolj primerna. No? Več je sipin, več je puščave, tam vemo je bilo. Ne? Zdaj v Argentini je samo eno območje, ne? To je tisti Area Norte, ne? Tam, kjer je ta Fiambala in to in so te super sipine, ne? Ostalo pa je dosti krat v Argentini si dirkalo po teh hitrih makedamih, kar je bilo mogoče nam evropejcem lažje, ne? Lažje je to najti tukaj zatrenirati, po drugi strani pa ni tam takega užitka. No? Prah je, nevarno je, zelo dosti je živali od divjadi do raznih lam, ki ti pol skoči na pot. Ne? Tu so sicer zdaj kamele v Saudski Arabiji, ampak kamelo vidiš na zelo daleč. Ja, ja. Pa ni taka, bom rekel, energična živa, da bi, oziroma taka brez glava, no, bi se ti kar pod kole vrgla. Ne? Ja, ja. Očerno leti strane, ne? Ja, ja. Krava pa ti leti, to je neverjetno krava, pa se ti bo pa pod kole vrgla, pa lame, pa to, ne? To je nevredno. Tako da v bistvu je bila ta sprememba iz Južne Amerike v Saudsko Arabijo med dirkači bolj kot ne negativno sprejeta. Ja, ja, definitivno. Ja. Tudi ne se vsi vemo, kak je po taki dolgi dirki. Vsak se rad, vsak rad poroslavi. Ne? Ja. To, če to primerjam v Južni Ameriki, so bile res zabave, ki so trajale pol cel vikend, ne, ja, do zgodnih jutranjih ur. Tukaj praktično zabave... Druga kultura, ne? Ja, čisto druga kultura. Ne. Tukaj praktično zabave ni, oziroma je, ampak je glavni sponsor Aquafina. Ne. Mislim, da sem vse povedal s tem. Ja, ja. Tak da, ja. Ja, ampak sam teren pa sigurno lep tudi tukaj. Je res, da je bolj mrzlo tukaj. Ne. Bolivija je sicer bila tudi v Južni Ameriki zelo mrzla, ampak ostalo se je videlo, da je tam poletje, da je južna polobla, tu je vseeno severna. Deževalo je en dan, tudi po 7 stopinj je bilo bjutrih, ko smo šli na te Liasione, ne, kar je res je mrzlo. Ne. Ampak ja, smo nekako navajeni, organizator zdaj tudi poskrbi, da si lahko vzajmemo, jaz sem imel leto skrb borderske rokavice, bordersko jakno na teh povezovalnih delih oblečenih in da potem na štartu samega specijala ne, daš na kamion, ki ga organizator propelje v bivak. Tako da to se zdaj, tega prej recimo ni bilo. Ne. No. Če si imel ekipo, si lahko svoje ekipi dal, če si bil tako kot mi, kar si stlačil v camelback ali pa v jakno, ne, to si imel za čez dan in to je bilo to. Ne. Ja, so pa to uvedli, tako da to je super. Ja. Sigurno, ja. Zanimivo. No, se pravi, zdaj pa o dirki smo povedali malo več, da vsi malo bolj vemo, o čem se bo govoril. No, se pravi, prvič 2014. Ne. Ideja... Kaj bi lahko rekel, da je bila tista ključna ideja? Se pravi, da si videl stanovnika in si rekel, zdaj pa
Ja, ta prostranstva, puščaje, pa to vse skupaj, njega sem videl že 10 let pred tem, ne, mogoče še več. In ja, in enostavno sem rekel, le, to želim, ne, predirkati svet, predirkati si puščavo, ne, premagati samega sebe, v koči fazi, tako da ja. Ne. Pa benen tudi odpeljati najtežjo pa najdaljšo dirko na svetu. Ja, zagotovo je to poliziv, ja, ki prije zrave, ne, definitivno, ja, tako da, seveda, ja. Ja, si pa tega leta si v bistvu prečasno zaključil. Kaj ja, se je zgodilo? Res je, na tretji etapi že zlomil sem se takrat skafoid v zapestju. To je bila res čista moja norost, tak bom rekel, no, od ostalih dveh odstopov potem ni bila moja napaka, oziroma zagotovo posredno, ne, ampak tu prvič res povsem, bom rekel, se lahko posujem s pepelom. Enostavno premalo pameti, ali kako bi rekel, preveč mladosti in divjaštva, no, prisotnega in ja, zapelo sem se prepad, tak da. Hvala Bogu, se je tako končalo, ko se je, no, lahko samo to zaključim. Ja. A pa so se tvoja pričakovanja o težavnosti dirke pred samim odhodom potrdila pol, ali je bilo še težje, kakor si pričakoval, ali kako je bilo to? Ne, res, da sem precej hitro šel ven, ja. Že po treh etapah, ne, ampak ne, takrat bi rekel, da sem si kar predstavljal tukaj nekje, da je, da celo mogoče malo težje, ampak seveda težje etape so potem prihajale. Ja, ja. Tako da do takrat ne morem reči, da me je presenetilo, ja, nekako tako sem pričakoval. Ja, ja, ja. Potem je v bistvu sledilo leto premora, kako je to, ja, poškodbe? Ne, enostavno, tako sem prej omenil, ne, enostavno, sponzori, ja, nisem, ne, nobene prepoznavosti nismo naredili, če 2 dni dirkaš, ne, pa greš ven, jasno, je. Nihče te ne bo, ne, jaz bi mogel takrat iti zelo, zelo počasi, preudarno, pa samo končati, ne, ja. Pa te enostavno pameti nisem imel, ne, dirkal sem napolno, dal še 3x več, kot bi mogel dati, bolj se je to zgodilo, ne, tako da 2.15 potem enostavno ni bilo, sem, vse napore vložil v to, da bi šel ponovno, pa enostavno ni bilo sponzorjev. Ne? Ja. Hvala Bogu sem potem pa dobil za ta Abu Dhabi Desert Challenge, ki je bilo v Abu Dhabiju, ne, ki je bilo svetovno prvenstvo enega podkrovitelja, ki se pa držal na tistem trgu, ne, se pravi Mariborski Tam, ki dela v bistvu letališke avtobuse. Ne? In glih Tina Torelli, evo, ki je bila prej gost, je v bistvu odigrala, bom rekel, ključno vlogo takrat na sestanku, ker je rekla direktoru, glejte, tisti ljudje, ki so lastniki letališč, ki bojo kupili avtobuse, organizirajo zdaj to dirko. Ne. Zmenite se v tem času, ko je dirka za sestanek, povejte, da imate dirkača na štartu, da zelo podpirate, definitivno bote dobili posel. In on je takrat samo rekel, se spomnim, koliko rabiš, kdaj rabiš. Ne. Jaz sem rekel, rajim 3 ure pa pol jutri, ne, pa še 3 ure pa pol rajim čez cirka 2 tedna. Ne. Rekel, okej. Okay. Bomo, ker mi moramo, lahko mi kar plačamo dol, je rekel, dosti lažje na me, ker so kitajski lastniki, sem rekel, ja, ni problema, hvala Bogu, plačete krvi te se, in to je bilo to. Tak, ja, pa tudi vino sem takrat, bom rekel to, da na drugi etapi, visto na Pernodakaru, sem se precej grdo zgubil, tako da sem rekel, vredo je, da grem tja, da malo še to navigacijo res izpili. Sluiš, ja, ja, po puščavi, ne, mi je, ni bila toliko znana, tako da sem šel potem tudi tu in pol, ja, potem sem bil 14. takrat, kar je bilo pa super odskočna deska, no, potem se je takoj prepoznal zdvignila, tudi dobil sem sponzore, da sem pol 2.16 pa dejansko spet štartal Dakar. Ne. Tako, in tega leta si tudi zaključil, ne? Tega leta sem prvič zaključil, ja, tudi sem se poškodoval, ne, spet sem vejo, da moram res, da je pomembno, da zaključim, ampak spet mogoče še malo premalo zrevno. Tak da. Se pravi, ja, če sem jaz prav prebral, si v cilj prepelov iz poškodovanimi prsti, ja, za pestjem in ključnico. Ja, zlomljen sem imel palec, res je na desni roki in pa je spaheno ključnico na levi strani. Ja. Tako da, obe strani sem imel malo podrti, ampak nekak je šlo. Ja. Res je, da očitno mi je bilo namenjeno, dosti je bilo spleta okoliščin, ki me je v bistvu tudi pripeljalo pol do tega. Ne. Ja. En dan vem, da mislim, da 9. ali 10. etape skor zagotovo ne bi končal, pa je takrat bila poplava, ena reka je poplavila in so potem etapo skrajšali na pol. To je bila recimo ena stvar, ja,
pa večkrat se še nekaj zgodilo, tak da bom rekel, da se je nekje nekaj pokloplo, ne, tudi večkrat se je vscalo, pa so nam pol etape neglih, da bi odpadle, ampak da smo jih malo skrajšali, pa tak, ja. Tak, da. Sreča spremlja hrabra, ne? Ja, mislim, vsem raje, očitno je bilo namenjeno. Kaj pa te, kaj te recimo vleče naprej takrat, ker je res najtežji, pa kaj, je, kaj gre vse na robu, kaj imaš ključenco spahneno, pa ja, przlo? Ja, takrat sem vedel, ne, danes, ne, zagotovo tem, s takim poškodbenim ne bi nadaljeval. Ne. Vel pa sem takrat, da sem drugič, da glih tako sem prej omenil, ne, da če še drugič ne končam, tretje možnosti verjetno ne bo. Ne. Ali je to zaključek kariere, ali pa pač se borim, koliko dolgo se lahko. Ne. Nisem niti približno razmišljal o cilju, ker mi je bilo to. Vem, da sem klical na pol objokan, takrat Tina, pa sem rekel, Tina, gotovo je. David Stropnik mi je rekel takrat, gledaj, vse do Bolivije, moraš priti, četrta etapa je bila v Boliviji, ker drugače noben ne bo nikoli več noben, ne vidim, da se tebe nikamor poslal, ne, to se zaveda, če so za mene poslali sem, pa tebe tja ne bo, ker se još ti prej razsu, potem veš kako in kaj sledi, ne, pa sem rekel, ja, vem, ne, in potem se razsugli in tam prej, ne. Tako da tudi to, da mi je on to rekel, sem potem zmukal se nekako zjutraj oblekel in se peral, vzel pest, proti bolečinskih in nekak je šlo. No, vejo sem pač, enostavno ni druge, kot da končam, ali pa vse probam blizu priti, ne, pač se borim in ja, danes najbrž ne bi tak postopal. No. Ampak tudi dva pol leta kasneje, 2017, ni šlo čist brez zapletov, ne? Ne, 2017 sploh ne, 2017 je bilo zelo grdo, ne, ja, ker ja. Je šlo dobro in bi bil po mojem en boljših rezultatov takrat, sploh ne, to, da sem še stari motor imel, ja, pol pa dva dni pred koncem, ne, to je tisto, kar najbolj boli, ne, dobro, če se ti to zgodi na prvih začetku, etapa. Začetku, ja, ja, sem laži. Vole, ja. Pol pa enostavno, me je Peter Hanzler ruknil, takrat z avtom, ja, tako da sem končal z odprtim zlomom noge. Ja. Kako je pa sploh prišlo do tega, se pravi do... Bila je v bistvu napaka njegovega navigatorja, ne, njegov navigator je, torej, naredil pako, ona dva sta se zgubila in pol sta se obrnila in šla... Kontra. Ja, kontra... full speed ahead, ne. Jaz pa gor po trasi, ne, in stano iz enega vinka, on preletel na polno, jaz tudi, ne, ne, in videla smo se kar nadaleč, ne, ni bilo zdaj tak, da, da ne, videla smo se na, ne vem, 40-50 metrov, ne, ampak enostavno, on je šel rahlo po bregu dol, po Milki, jaz gor, ne, tak, da ni, skoraj da ni bilo, ne. Je pa ful smešno to, ker je, v bistvu, v končni fazi mi je nogo zlomilo samo to, ker je celotna teža, ne, avto je nasedo potem na mojo nogo in na motor, ne, jaz sem padel pod avto in udarec je bil klik res mogoče en kilometer na uro, ne, ampak celotna teža je pol nekaj sekund meni slonila, ne, in to je zelo v bistvu prelomilo nogo, tako da, ja. Je pa, sta počakala takrat ob tep, ne? Ja, ja, zelo, zelo dal, mislim, da je prišel helikopter, ja, Peter Hanzl, moram ga tu pohvaliti, no, je res se izkazal kot veliki dirkač, ne samo kot dirkač, ali kot človek, ne, mi je pol praktično plačal skoraj celotno štartnino za naslednji Dakar, ja, 10.000 evrov mi je takrat nakazal in to se mi je zdela res lepa gesta, posle mi je PR-oko zdrožal mi v bolnico, skos me je klica, če sem vredil, tako da res, lepo, ja, ja, zelo, še zdaj, še leto sem je prišel pozdraviti, vsako leto mi prije pozdraviti, ne, kar se mi zdi, ja. Tu je meni ful všeč na Dakarju, da tudi če se ven gre v bistvu dirkačem za dobro uvrstitev, če vidite enega, ki je v težavah, ne, da se ostalo temu pomagate, dajte prednost temu, kukar pa rezultatov. Ne. Ja, definitivno je pa tudi organizator, ga je treba tu pohvaliti, ne, pa tudi organizator zelo človeški, ne, ker tisti čas, ki ti nekomu pomagaš, dobiš na koncu dneva nazaj, ne, se pravi, ti odštejo ta čas. Ja. Ja. Tako da, ti imaš tri tipke na tem, bom rekel, dajniku in sprejemniku, s katerim komuniciraš z organizatorom, ne, z headquarterem, ki je v Parizu, ne, ja. In tam bolj, ali pokličeš za sebe, ali pokličeš za nekoga drugega, ne, ja, ja, ja. Pomoč, potem še tretja tipka, če imaš samo okvaro motorja, ne, ali pa da si brez bencina ostal, kaj, ne, dobro, to ti ne bojo prepeljali, ne, vodo ti bojo vedno recimo prepeljali, ne, tudi, če imaš tehnično težavo, pa šraufaš motor, vedno bo prišel helikopter do tebe, ne, ti bo vodo prepeljal, druga pa ne, ne. Ja, ja. Tak da ja, dobiš pa tisto nazaj, no, tisti čas vedno. Tak, no. Lepo, lepo. Se pravi, pri tem, ko je bil ta trk s Peter Hansom, ja. Je pa, se pravi, te helikopter odpeljal in sledila je operacija Argentini. To je bila kar ena divja zgodba, če se jaz... Ja, res je, na koncu pol tista druga operacija, niti ne prva, pa ja, res je, pač tista...
prva bolnica, ne, v Argentini je sistem precej drugačen, kot tudi ta večina kvalitetnih bolnic je privatnih. Ne. Tiste, ki so javne, kot pri nas, so bolj tak. In, jaz sem se to v Andih poškodoval in prva bolnica je bil tam ta San Juan, ne, in to je bila bolj taka, ja, umet je odpadal, ne, iz stropov operacijski, ne, pa tam, ko je bil rentgen, je bil kar, ni bilo, da bi bila to pregrada, ne, pa on je imel tako eno luknico, pa ti je rekel, je, tak ti je pokazal, ne, on je svinec, ko ti ga dajo običajno čez genitalije, to niso vedeli, kaj to je, tak da. Malo je bila tak divja liga, ja. Ampak pol so me pa Buenos Aires pripravljali, tam pa super bolnica, no. Pet zvezdic bi rekel. Ja. V bistvu se je pol zgodba nadaljevala leta 2018, ja. Ti je ratelj zaključati na 69. mestu. Ja, res je. A si s to uvrstitvijo, mislim, zihar se podaš, mislim, on primaren cilj je najbrž vedno zaključati, najbrž. Ja, definitivno, to bi jaz rekel, da za 95% dirkačev je cilj tisto tak primarno. Ne. Po tih imaš pa zihar tudi kakšna pričakovanja, ja, malo više. Definitivno, ne, 2018 nisem bil, ne, sploh 2017 sem bil dosti boljše na poti, 2018 sem imel pa toliko tehničnih problemov, enostavno videl se, da motor že pa dal svoje skozi. No. Čeprav sem ga pripravil tako kot vedno, ne, ampak še tisti pol trg s Peter Hanzlom je pač pustil svoje posledice. Ja. Crknejo ti pol na koncu, ne, ko ima motor 4 Dakarje za sabo, ne, pač so crknejo stvari, ki jih ne možeš predvideti. CO za olje, recimo, ki vodi od agregata do hladilnika olje, ki je tako debela, pa je klina plenica je razneslo, recimo, kak ćeš to vedeti. Ne. Ja, itak je. Ja. Torej, tudi 2019 si zaključil predčasno v četrti etapi, ja. Če imamo prave informacije, glih zaradi tehničnih težav. Ne? Ja, tako 2019, pa potem 2019 sem potem rekel, le, s tem motorjem več ne morem iti. Ja. Je prišel nov motor, nova različica replike, ne, tretja generacija 450 kubičnega motorja KTM-ovega in žal pa potem ga nisem dobil, ne, enostavno bilo je zanimanje tako, da so motorje razprodali praktično v 2 tednih, ne, in potem smo mišli v to zgodbo Slovenija gre da Dakar, da, ko smo probali pač iz enduro motorja, ne, predelati. Ja. In ja, to je načeloma čisto v redu zgodba, mnogo ljudi zaključi tudi s takimi motorji se da, definitivno to ni motor za vrhunski rezultat, je pa za neko poprečno vožnjo, pa za prid cilj, pa definitivno je, žal pa to leto to ni bilo mogoče, ne, bilo ne se s takimi motorji takrat na štartu 14, pa niti eni prišel v cilj. Enostavno, problem je bil v tem, da je območje, po katerem smo dirkali, takrat je bila izvedba 100% Peru, se pravi samo po eni državi, tako kot je zdaj v Saudski Arabiji, ja, in vesto na območju je bilo, na enem izmed območji je bilo 8 vulkanov, v radiju 200 km. Ne. In to je bil praktično, vozili smo se pa pepelo, niti ne po mivki. Ja. Ta pepel je enostavno zabasal v zračni filter. Vemo pa, da enduro motori imajo zajemanje zraka od zadaj, kot cross motori, ne, reli motori imajo pa spredaj pred balanco in tam je dosti bolj čisto območje, ali kak bi rekel, ne, dosti manj izpostavljen zračni filter temu, ne, in, ja, ker pa na tistem motoru ni bil pač. Ja. No, potlej pa 2020 si pa končno prišel do pravega Dakar motorja. Ja, res je. Ja, zadnji 2 leti potem imam, bom rekel, vrhunski material. Boljšega niti ne bi mogel imeti, iskreno povedano. No. To, kar se pač dobi zakupiti, kar pač lahko kupiš kot privatnik. Drugo so seveda tovarniške ekipe in ja, ja, sej to, meni je ful zanimivo, da v bistvu teh motorjev vsak let v bistvu se jih razproda. Ne moreš prideti ti, mislim, lahko imaš ti vznar na tem svetu, pa ga ne moreš kupiti. Se pravi, vem, da grejo po nekem sistemu, da imajo prednost tuni, ki so, ne vem, na Dakarju, se pravi, tak KTM, ko tovarnek dobi tok, omejena edicija je in res je, je ful težko dobiti. No. Res je, zdaj za dirko Dakar je nekak prioriteta, ja, ne, potem tudi gleda, bom rekel, sama tovarna, ne, da jih čim bolj razporedi po svetu. No, to jim je tudi moto, kar se mi zdi zelo dobro, zelo človeško tu je od njih, ne, pa mreko fair, ne, ker ni za namen, da se v Anglijo proda 10 motorjev, na pamet govori pa Francijo 15, ne, pol ga pa nekdo v Mongoliji ne dobi. Ne. Tak da, ja, zelo, zelo fair, bom rekel, tudi strani podjetja. Ja. Ker smo lih pri motorju, daj nam malo piš v bistvu ta motor, ne? To je v bistvu čist specialen motor, ne cross, ne enduro, ne, v čem se razlikuje?
Zdaj, če navežem oče s cross in enduro, ne, bi lahko rekel, da je amortizacija recimo enaka, ne, ko cross ali pa enduro, vemo tisti, ki ste iz crossa, no, so ti konvalve gor, ne, tak da, seveda settings drugačen, ampak to je enako, tudi pogonski agregat gre za 450, pogonski agregat je zelo podoben, seveda nekaj dodelan, ne, šasija pa, to pa je čist drugačna, ja, dejansko gre za palično konstrukcijo, ne, se pravi, agregat je obešen v med okvir, ne, in spodaj ni podprt, ne, tako pri cross motorju, ko imamo okvir tudi od spodaj, ne, se pravi, da je dejansko agregat postavljen v okvir, ne. Tukaj je samo obešen, ne, na tri točkovno, na crossih vemo, da je štiri, ne. Tako da ja, zakaj spodaj ni okvirja? Jaz mislim, da tudi, ker je predvsem včasih bilo zona hitro trebalo agregat zamenjati, ne, čez noč, čez dan in ja, včasih tudi na etapah vemo, da so menjavali, ne, tekmovalci med sabo, dobro se ve v tovariških ekipah, kdo je tisti, ki se bori za zmago, kdo je tisti, ja, ki bi rekli, ja, waterboy, ne, in pol so ja, menjavali, ker med etapami, to je, ko imaš 20 minut, ne, v bistvu na refuelingu, ko imaš 20 minut in ja, jaz verjam, da dva, menjata sigurno v 20 minutah agregat, ne, tako, tako je v bistvu dejansko narejen. Ja, je pa res, da zdaj v tej tretji generaciji vedno več delov se daje gor enduro delov, ne, to pa je enostavno, ja, vse skupaj postalo toliko bolj kvalitetno, ne, vemo, da prej so dirkali tudi za 690, pa še prej za 1000 kubičnimi motori, ne, posledili, to je enostavno pretežko, omejili so že 450 kubičnih agregati, danes tako razvid, da dosežejo hitrosti tam 160-170 km, kar je že tak plafon, ne, mislim, prenevarno vse skupaj. Tako da, ja, potem kaj še razlika je ta navigacijski stolp, ostalo, ja, pa pač, da so seveda rezervari zelo veliki, ne, 35-36 litrov je, je rezervarja vse skupaj, ne, tako da, ja. Ja, meni je ful zanimivo, ja, kaj si omenil, se pravi, hitrosti na tem Dakarju, a ne, kaj sem ja. Spremljal malo letos, pa je bila povprečna hitrost na 408 kilometrski etapi, 125 kilometrov na uro. Ja, to je sicer bilo, ne na vseh, to je bilo na katerih najhitrejših, ampak ja, brutalno, ne. Ja, res, tiščanje je bilo, ja, kaj narečem, je, ja, je, ni pa, bi si pa mislil, ne, ja, gledaj, 400, ne, 125 poprečno, ne, to si je v 3 urah pa pol končaš, ja, ne, pa to pa easy etapa, ne, ja, pa ja, ni easy, ne, ker je toliko bolj stresno, ne, tisto, res, psiha dela, ja. Ja, ne, tako da te mogoče to še bolj trudi, ko pa, da bi bilo 400 km, pa bi bilo, ne vem, 70 poprečno, ne, ja, ja, pa bi sigurno, jo vozil 6 ur, ne, ampak, ja. Mislim, ja, čez 120 pelaca po brezpotju je. Ja, ja, pa, mislim, 160 v bistvu, ja, 160 se pelejo. Ja, 160 letijo, ne, motor je, ja. Je. Zdaj pa, če se malo navežemo na leto 2021, zaključil si v bistvu 36 skupno, peti ja. V svoji kategoriji. Ja. Zdaj najbrž to, če bi ti en ponudil ta rezultat pred odhodom, bi ga siguren podpisal, ne? Ja, definitivno. Res, da sem si želel stopničk, no, pa da sem to tudi napovedoval, ampak če bi vedel, kakšna bo konkurenca, jih mogoče niti ne bi napovedal. Enostavno, res je bilo zelo, ne, vsi so praktično prvaki, bom rekel, ti, ki so bili, ne vem, Mani Geneš, ki je bil drugi, ne, on je, v Sloveniji je zelo ekstrem popularen, ne, tudi ti ga voziš, ne, tudi ti si se z njim srečal, ne, pa Red Bull Romania XL je dvakrat zmagal to srebrno klaso tam, večkrat je dirko tudi Alpe Adria in duro dirke z nami, ne, pa tudi zmagoval, tak da, tak Galzinki nas, ne, ki je zmagal, ta je itak večkratni gor prvak, latvijski v motokrosu, vel, tam je vse na Milki, ne, z Jasikonisom trenira, mi je razlagal, jaz, da bo zaglih Jasikonis, da še ni bil na motorju, ampak da že trenira, tak da, ja. Ja, so velika imena, no, pa mislim, ja, niso to. So piloti, ne. Ja, ja. Vem, da s tako vožnjo, ko sem letos naredil, par let nazaj, bi gladko bil na stopničkah, mogoče tudi zmagal, ne. Ja, ja. Sploh tam v letih 2016, 2017, definitivno, no, tudi 2018 verjetno. Ampak ja. Ja, sej, mislim, lahko pa vidimo, no, kako napreduješ v bistvu z leta v leto, ja, ja, zdaj, pa se mi zdi, da
te bomo kar hmalo videli na stopničkah. Ja, hvala, no, naj Bog povzleti. Tako da je že komi čakam, da še bolj navijam. Lahko nam pa še malo pišeš v bistvu razliko med kategorijami. Ja. Ti nastopaš v original Bajmo Tool, ne? Ja, tako, to je pač klasa brez asistenčne podpore, ne, original, zato ker je v bistvu na začetku, ko se je to, ko si preomenil, ne, 88. leta, nihče ni imel ekipe, ne. Vsi so se vsedli v Parizu na motorje, pa so dirkali do Senegala, ne, do Dakarja. Ne. Tako da to je nekak... to je največja razlika. Ne. Se pravi, nimamo mehanika, ne, za vse smo sami, tudi noben nam ne sme pomagati. Ne. Lahko ti so tekmovalec v tem istem razredu, ostali pa nihče. Ne. Tudi nimamo fizioterapevta, polje pa res, da nam je organizator prav poslal letos dva fizioterapevta, da sta tam bila pri nas, če je kdo rabo, kaj mene je kar rešlo to, no, ker sem imel vrat kar fejs zategnen v druge etape naprej, tak da. Drugač pa, ja, ostalih omejitev praktično tukaj ni, no, sam se pol odločiš, ali boš super production, ali boš maraton, ne, super production je to, da imaš na voljo dva pogonska agregata, pa prototipno vzmetenje, maraton pa moraš imeti servisko vzmetenje, pa en agregat na voljo za celotno dirko, ne, tak da. To so ti ta glavne klase, no, vedno se pa poljasno motoristi skupno, ne, še šteje. Tako je, tako je. No, pa v bistvu jaz mislim, da bi lahko šli zdaj pa letošnji Dakar kar od začetka, če si zada nas malo popeleš, da v bistvu vsi spoznamo malo bolj podrobno. Okay. Povej nam, kako se vse skupaj v bistvu začne, kako sploh pride zraven? Ja, rečimo, da pol, ko dobiš od organizatorja, to je običajno tam nekje v juliju, avgustu, ne, ko se pravi dobiš to, da si sprejet, ali kak bi rekel, ne, ko si spolno vse pogoje, pol se začne, ne, potem najprej moreš že decembra motor na ladjo naložiti, ne, imaš običajno že tam tehnični pregled motorja, letos ga ni bilo zaradi te korone krize, ampak drugače vedno, potem pa, ko priješ dol, dobro, če zdaj pustimo ta protokol, kaj se tiče korone na strani, ne, teh PCR testov pa vsega skupaj, potem najprej pač opraviš administracijo, ne, kar je že to en mali Dakar, ker res imaš kup enih papirov, ne, moraš pokazati od izpita do registracije motorja, do, jasno, najbolj jih zanima accounting, ne, če si plačal tisto štartnino, tistih 16 urjev, ne, to je najbolj. Pol pregledajo tam medical, ne, če imaš vse, če si zdrav, pol jasno dirkaška licenca, skratka, kako to radiš, imaš še potem tehnični pregled za motor, tam je največ poudarka na, če ta navigacija dela, se pravi to, ko ti oni namestijo gor, ne, ti ne rabiš te navigacije sami doma, to ti oni, da je to, v bistvu to ni navigacija, to je ta komunikacijski modul, o katerim sem pregovoril, se pravi, s katerim komuniciraš, preko katerega komuniciraš z organizatorjem in pa reče se GPS, čeprav to ni GPS, ne, to je v bistvu naprava, kjer tebi kaže, koliko si ti pobral teh waypointov. Ne, se pravi, oni čez dan skrijejo noter v traso majhne oddajnike in sprejemnike, ne, in ti moš kot v igrci dejansko to pobrati, ne, in tega imaš na celotni trasi, ne vem, 100 do 150 teh waypointov imaš noter skritih. Tako se kontrolira v bistvu, če greš prav, ne? Tako, ne? Ja, ja. In ja, za vsakega, ki si ga zgrešil, ne, je 20 minut pribitka, ne? Tako da to je kar, se ti kar splača obračati pa hoditi nazaj, ne? Ta naprava ti tudi pokaže one waypoint mist, ne? Je pa res, da če si dva waypointa sledita, ne vem, da je eden, pa naslednji čez 30-40 kilometrov, ne? Ti ne boš vijel, če si ga spregledal, ne? Ja. Mislim, ti moraš sam vedeti, da si ga, da je tam bil, ne, gledati navigacijo, ne, gledati roadbook, ne, ker zapiskalo ti bo šele pri naslednjem, ne, ko bo naprava zaznala, da si ti že pri naslednjem, aha, en pa manjka, ne, one way, in pol ti bo napisalo one way point missed, ne, znači je to 30-40 km nazaj bilo, se ne už vračal, ja, ne, itak, ja. Če pa si to videl, ne vem, po parih kilometrih, pa se pa splača. Ja, pa se ti splača. Pa mal za predstavo, a si ti kakšen ga zgrešil letos? Ja, dva sem zgrešil, ne, na deveta etapa je bila najbolj črna za mene, ne, takrat sem dva ta zgrešil, pa še zgubil sem se grdo,
In pol me je to še psihično tako potavklo, da me je tisti, ki dejansko sem imel kar borbo pol do konca za to peto mesto, ne, ker gledeš tako, ki je bil šesti, sem imel že uro 25 pred njim prednosti in sem, v tem enem dnevu sem padel iz ure 25 na 8 minut, ne, kar je bilo pol res stresno. Ne. Vejo sem to tudi angliš, ne, da na skalah zelo dober, da zadnje etape so bile skalnate, ne, sem vejo, tam bo zelo tako, da sem mogel res pol pritiskati ja, še do konca. Se sem pol pobegnil nazaj na nekih 25 minut, ampak ja. Pestro do konca. Pestro, definitivno do konca, ja. Kako se pa v bistvu sploh pripravljaš na tako derko? Mislim, to je toliko dolga pa toliko naporna. Najbrž je težko tudi v bistvu simulirati tak trening, ne? Ja, važno je, jaz mislim samo, da v prvi vrsti ne, sama sta motorista, tako da ni treba to posebej podarati, ja. Čim več ur na motoru je definitivno zelo dobro došlo. Ne, zdaj tudi vidio sem v preteklosti, da nek ekstrem enduro in tako ti ne bo kaj koristilo, ne, enostavno hitrosti so tako velike, da potem hitrosti ne boš navajal, ne, tudi to sem jaz recimo leto spremenil, da sem se navajal prej na te visoke hitrosti, ne, kar mi je prej mogoče manjkalo, ne, pa problem definitivno povsod v Evropi v novembru ali pa decembru trenirati high speed, saj vemo, da je mraz, ne, da se hitro prehladiš, ni dobro, da se takrat v telo je izčrpano žitak zaradi treningov, da se še pol prehlad fašeš, ne, če to toliko, tako da moraš zelo dobro znati manevrirati, ne, med vsem skupaj. Drugič pa čim več ur pol na kolesu, tu je hoja v hribe, definitivno vrdošno. Kondicija tudi, ja, itak. Ja, vadenca. Smo pa lahko videli, no, da velik časa preživiš tudi na motokros motorju. To je v bistvu dober trening, pa osnova neka za Dakar, da mal hitrosti vsem tudi tam dobiš. Ne, definitivno, motokros je sigurno, jaz bom rekel, najboljši trening. Ne? Dosti boljši kot enduro. Ne? Marsikdo bi si mislil, ne, se enduro je, enduro ni dober trening za Dakar, ja. Definitivno ne. Na motokrosu se još ti naučil voziti ovinke, dobil boš tehniko, dolge skoke, boš imel hitrosti, definitivno so. Predvsem je pa tudi to, ne? Na motokrosu je zelo pomembno, da ti daš, greš čim prej na gaz, bi rekli, ne? Kot sem več čim kasneje na bremzo, pa čim prej na gaz. In to ti pol na Dakarju daje neko prednost. Ne? Sam enduro, vemo sami, kak je etapa, ko se ti odpelješ, etapa ni na čas, ne? Etapa je, moreš v nekem času prevoziti, ne? Ampak tam ne boš ti na limitu gožgal, več kot manj uživaš. Ne? Ja, če pogledamo te dirke, letos je koledar že zunaj, sem super vesel, ne? Da bojo tri dirkalni vikendi po dve dirki, tako da, ja, ampak ni, ne, boljši motokros bi jaz rekel, da je definitivno boljši trening. Ja, ja. Si pa v bistvu priprave delo tudi na Dakar motorju, ne? Smo videli na socialnih omrežjih in na Rabu in na Kaninu celo. Ja, res je. Ja, to sem super veselo, da mi je Kanin to omogočil. Poleti, ne, ker so bile lani bilo precej skalnatih etap, tudi na Kaninu je bilo kar podobno, no? Ni za ista kamnina, ampak je trakcija zelo primerljiva. Tako da to je super. Ja, pol pa tudi na Hrvaškem sem dosti treniral z brati Irteo, če jih lahko pohvalim, bil je tudi gost, ne, ne, tako da res, tako so oni letos pripravili, predvsem pa nastavili motorno, mi je nepredstavljivo bilo predtemno. Ja, da, tako da res se pravi, pohvale. Se pravi, pol, ko ti vse to priprave narediš, pa vse je čas za odhod, ne? Kot si že prej omenil, zapeleš motor v Francijo na ladjo. Tako. Ti pa letiš kaj z avionom dol, pa kasneje? Tako, kasneje, ne, se pravi, tam običajno je to po Božiču nekje, okrog novega leta, praktično zadnjih 7 let, no, nisem bil doma za novo leto, ne, sem vedno prej sem bil v Južni Ameriki, zdaj sem 2 leti v Saudski Arabiji, ne, je bilo pa zelo zanimivo, ja, v Južni Ameriki priti, no, ko smo v Peruju 2018, ne, ko so streljali s puškami v zrak, pa jahali neosedlane konje po centru Lime, ne, pa tako prej, tak da. Je bilo zelo tudi to zanimivo, ampak ja, drugače pa leto se je bilo malo drugače, leto smo imeli čarterske lete, vsi smo mogli na 5 letal iz Evrope in ja, potem pač karanteno in to proceduro opraviti. Tehnični pregled motorja je, bom rekel, še mogoče najbolj tak zadnja stresna stvar pred samo dirko, no. Res, če ti tam kaj ne boš štino, lahko ti tudi zaradi hupati ne bo delala, pa te zavrne. Tako da, ja. Kaj pa si v bistvu vse sploh napakiraš za tako derko, kar se tiče kosov od motorja, da se počutiš kot pripravljenega, da rečeš, da je pa, to je pa zdaj to?
Zdaj, od koso samih, jaz sem pač srečo, ne, ker ima tukaj pač kaj tem podporo, ne, za deli, zaenkrat ostale podjetja tega nimajo, tako da to je super. Vzajem si pa najnujnejše, ne, brez se pravi zavorne obloge, verigo, to, kar moram menjati na dnevo počitka, ne, oljne filtre, zračne filtre, to si vzajem, to je tisto nujno, da imam že zraven, ne, razne vijake, ja, če kaj zgubiš, žice, predvsem orodje, ne, tako, ko veš, da boš najhitreje z njim šraufal, take stvari predvsem ja. Grejo v škatlo. Ne. Zdaj bi rekel, kakve posebej namenske dele, da bi zdaj preko, ja, ne vem, vzel sem še dva rezervarja, znam, če to ja, ja. Ne delaš. Ne, ja, to, ja. Veliko je treba tudi improvizirati, se mi zdi, ne, tako, da se je treba kar znajdati, če ti sred poščave se kaj ja, zgodi. Ja, ja, vedno to je že pripravljamo, torej ne, vedno moraš imeti recimo gor na lightongi od bremze, ne, se vedno navije gor duct tape, ne, ja, par ja. Metrov, pa vezice, vedno pod zicom, pa take stvari, ja, mm. ne, žico, kako, ne, to je vedno, v bistvu, bežne člene, zaket, ne, to. Ti v bistvu kar prav pride tudi ta motoroznanstvo, ki ga predavaš, ja. Ne? Ja. Kar hiter slišaš najbrž, če gre, kaj? Okay. Ja. Boljš, da ostavamo malo prej. Ja, ja, mislim, sigurno, ne. Ja, se pravi, vse skupaj to pa kar nekaj stane, ne? Se pravi, motor, deli, priprave. Štrtnina, ja. Štrtnina, ja. Kak ti uspe ja. Vse skupaj financirati, no? Zdaj, mogoče malo lahko, ni še malo lažje, no, kot je bilo, uh-huh. še vedno pa ni lahko, ne, pač motorsport nima take prepoznavnosti v Sloveniji, ne, kot jo ima druge po svetu in ja, ampak definitivno mislim, da sponzori vidijo dobro delo, pa pravo pot, tak da ja, letos je, oziroma zadnje dve leti je z mano tudi Denis Janežič, ne, s katerim tudi snimamo regularni vlog uh-huh. čez leto, da tudi projema tak pripraviti, no, celoletne pripravljanje, potem nekako lažje, no, kot pa jasno, če... Včasih vemo, da je bilo, ni bilo problema, ne, dal si nalepko na motor, pa bilo ja. To, ne, danes ja. Se s tem noben ne ja, bo zadovoljivo, ne, vsak bo hotel. Socialna mreža so tukaj, ne, treba oddam, treba biti v klasičnih medijih še vedno prisoten, vse sama vita, ne, tako mislim, da... Pa imaš mogoče kdaj, mislim, imaš približno številko, koliko je... Ja. Nekje te pride Dakar. Ja, seveda, ne, to ni. Zdaj, v mojem primeru, brez ekipe, ko že enkrat motor imaš, te stane Dakar med 30 in 50 tisoč evri, nekje, ne. Se pravi 16 tisoč? 30 ne bo dovolj, rečemo bolj med 40 in 50, no. Ja, štrtina je 16 tisoč evrov, ne, uh-huh. potem je tukaj priprava motorja, kar te vedno stane, tudi ko že motor imaš, te vedno stane še blizu 10 tisoč evrov, ne, uh-huh. pač enostavno, mislim, samo v mojem primeru letos mogel sem kupiti nov pogonski agregat, če hočeš biti na ziher, ne. Uh-huh. Vsi ostali deli, ki jih moraš zamenjati, odležajo v kolesih tako naprej, uh-huh. enostavno stane te tam blizu, vsaj 8 tisoč evrov boš dal, no, če si skromn. Potem so tukaj gume in pa ti musi, ne, vemo, da tudi to je strošek, ne, en mus stane, vemo, tam okrog 115-120 evrov, ne, moreš pa ga menjavati na 2-3 dni, ne, če hočeš res biti ziher na 2, če malo tvegaš 3, tudi se je meni zgodilo že, kdaj, da sem tudi 4 že odpeljal z njim, ampak to je bilo leta 2016, ko sem imel polomljeno pa v sebe, ne, tako da, drugače, ja, to je sigurno še tudi 4-5 tisoč evrov stroška, potem so tu letalske karte, hoteli za prej, hoteli za kasneje, po dirki, ne. Se nabere, ja, se, itak. Tako da se to nabere, ja. Na, definitivno, potem moreš seveda pokriti nekoga, ki bo o tebi poročal, jasno, ne, akreditacije, vemo, tako te letos Denis bil z mano, akreditacija novinarska je 4 tisoč evrov, ne, potem seveda ne more iti peš čez puščavo z tabo, ne, rabi avto, da ga akreditiraš, je ponovno 2 urja pa pol, ne, tako da enostavno, ja, stroško je res, res dosti, no. Ja, itak, ja. Kako je pa štartnimi številkami? Na prejšnja leta najbrž se ja, določil, ne? Tako, štartna številka je nekak odraz končane prejšnje dirke, no, prejšnjo leto. Tako da sem bil zelo poščaščen letos, no, da sem imel Rosijevo številko, ne? Tako da, ja, zdaj, ko odstopiš eno leto, seveda pol ti spet pade, ne?
nazaj na blizu 100. Ja, ko si pa enkrat, bom rekel, tisti elitni razred, se pravi rumena številka prvih 20, pol si pa nekak, bom rekel, tam zabetoniran. No. Zdaj so pa celo, od letos dalje so pa celo videl, da so jim dovolili, da si zberejo tudi številke. Ne. Se pravi, so imeli tudi po 88, pa 47, ne, pa Wagner ima 42. In ja, nekak... Ne, verjetno so si srečne številke no, izbrali, ne, tako da, ja. To je bila novost, to prej nekako ni bilo. Je pa najbrž ni toliko fajn it prvi, ne? Vsem, unka gre od zadi malo vid, kje so šli drugi, ne? Definitivno, odpirati traso je definitivno najtežje. Ja. Ne? Tisti, ki traso odpre, ne vem, časih se čudim, kak je mogoče, da so vozili tako hitro, ne, pa odpirajo traso. Ja, že vseeno imam nekaj špur, ne? Itak, ja. Nekak, vsaj približno, veš, je pa res, da sploh tu v Saudski Arabiji, ne, organizator pripravi to zelo triki, ne, ker enostavno te propelja v del poščaje, kjer je... se križa pet teh cest. Ja. Ne? In ti enostavno ne veš, pol dosti krat v puščavi, če si pine, se prav spomnim v Peruju, enkrat sem prišel čez Sipino, cek, in pol je bilo 50 špur v desno, 50 špur pa v levo od prejšnjega dneva. Ne? Zdaj pa vedi, kam. Ja. Ne? Se imaš ti že tam napisano, samo če si že prej malo vzel na robe, pa se hitro zgubiš. Ja. Hitro zalutaš. Ne? Pol je še tam bil en waypoint, ko si mogel čez eno Sipino pa nekje dol. Ne? Še tako včasih naredijo, da ne bi kdo sekal, ker ta waypoint pa tudi možeš biti v radiju 90 metrov. Ne? Aha, da prime. Njega, da prime, tako. A pa imate vsi isto traso, tudi avtomobilisti? Ja, tudi kamioni, ja. Res pa je, da včasih za njih kaki odsek jim mogoče dajo. Prilagodijo malo, ja. Ampak trase pa ne poznaš, v bistvu greš čist na blef, ali kako je? Ja, ti dobiš zjutraj, ne? Zdaj ponovim, dobimo zjutraj, 15 minut pred štartom dobiš ta roadbook, ne? Je pa res, da je pa en večer prej pa briefing, tam pa že povejo oni neke osnove, kaj bo, ne? Se pravi, od tega do tega kilometra bojo sipine, ne? Od tega do tega bojo suhe struge z velikimi kamni, pazite, ker so ful spolski, ne? Tam bote prečkali neko reko, bojte previdni, ker je na enih delih ful globoka, ne? Naprimer, tako da neke istočnice veš, ne? Pol ti povejo, ki bojo res tiste največje nevarnosti, ne vem, pri tem kilometru bojte pozorni, pri tem bojte pozorni, pa pri tem zadnjih 50 kilometrov bote imeli, ne vem, plato, flat, bogas, ne, tako da že približno tu si lahko malo razporediš tudi moči, ne, že en dan prej, to je zelo pomembno, ta briefing, ne, da veš, bom rekel, ja, glej, zadnjih 50 kilometrov je vrej, lahko moče vodo že malo prej spijem, ne, če je pol plato, ne, se pravi, tam sem 150 pelali, boš tisto oddirko v 15-20 minutah, ne, pa okej, okay. Če pa ti rečejo, ne, zadnjih 50 kilometrov še pa sipin tretje stopnje, ne, se pravi, tisti zelo strmih, podrezanih, pa veš, da bo to še trajalo uro pa pol, ne, tisti. Tak da, in si moraš malo v bistvu tempo narediti. Ja. Tako, ja, se razporedi taktika. To pa v bistvu pa tudi izleti najvrši, tako se dobiš malo feelinga, ja, kaj, kako, pa ja, sigur, je to dost lažje. Smo pa velikrat tako slišali, da se derka v bistvu bolj proti koncu prelom. Ne? Kdaj se pod, ali pa kako se je po tvojih izkušnjah, kdaj se je? Ja, letos je bilo zelo zanimivo. Letos so v prvem, po prvem tedno, ne, ni bilo odločenega nič, tudi vsi so še bili noter, ne, vemo, da o teh rumenih številk, recimo, ki jih je 20, ne, 25, jih gre vedno pol ven, ne, tak da, ja, jaz bi rekel, da se je začela lomi dirka pol v drugem tednu, no, tam sedmi, osmi etapi, ne. Tam. Se pravi, takrat verjetno je tudi naporno najbolj ratel. Ja, definitivno, pa letos je še organizator, bom rekel, še posebej se solil, ne, ker je vedno na koncu etape vedno dal najtežje dele, ne. Se pravi, največje skale, najbolj zahrbtne sipine, to je vedno prihajalo na koncu, ne. Po 350 kilometrih, ne, še pol 100 kilometrov sipin ali pa, ne vem, ne, tako da to si še pol vse vozil, potem 100 kilometrov si še 3 ure vozil, ko si že mislil, dobro, je to stotko še odgonim, ne, prej pa je recimo letelo, ali pa kake skale, ne, ful te suhe struge, ne, vemo, tam, tako da. Ja. Pa ni, mislim, ka pa že misliš, ne, da si prišel v cilj, pa da si už končno lahko malo spočil, ne, mislim, v cilj etape, v bistvu si moraš pa še vse pošraufati, preštimati za naslednji dan, ja, pa še spite v bistvu v tistih šotorih, ne, vsi skupaj že tako, že po slikah ne zgleda prav dobro, ja. Kar težko naspati pa spočiti, ne.
res je, čeprav je, si tak zmatran, da itak zaspil bi verjetno še sedel na motoru, ne? Ja, ja, ja. Tak da, da me na, ta udobnost nekaj, bom rekel, preveč prizadane. Ja, je pa res, da ti, ko končaš special, imaš pol še vedno povezovalni del do bivaka, ne? Ja. In to je tam, kar običajno že, bom rekel, počivaš, ne? Vsaj jaz ja, se tak ja, ja. Naredim, da, si, da se z eno roko vozim, ne? Pa nekak provam, vsaj malo, da se telo regenerira, ja, ja, ja. Ker tu zdaj v Saudski Arabiji so te deli dosti krat po cestah, ne? Večinoma so po cestah, ne? Prej so bili tudi še po terenu, ne? Pa, ja, pol pa grem, jaz imam večino vedno proceduro, da grem se najest, ne? Se stuširati, pol pa pripravim motor, mislim, šotor si takoj postavim, ne? Ker se, da, se, ker se, ko se slečem, si že kar vse v šotor no, not, nadevam za drugi dan, ne? Tako da pol pa grem, ja, pol pa grem jest, se stuširam, grem motor pripraviti, pa pol še drugi čest, ne, še večerjo. Ja. Leto sem še pol fizioterapeuta šel, vsaki že me vrati. Ja, ja. Sir, pol pa, ja, pol pa. Se pravi, te tovarniški, verjetno, mislim, oni pa spijo kaj v avtodomih. Ja, oni spijo v avtodomih, Adrijinih, ne, vem, ja. da večina... To je v bistvu tudi Miran, mislim, da celo... Ja, čeprav Miran je bil kar, bom rekel, je bil kar striktno vojaško, vsaj tisto leto, kar sem jaz z njim dirkal, no, aha, vem, da mi je rekel takrat, da bi tudi on lahko sedel v avtodomu, pa to, ampak je rekel, boljše me, če smo cela ekipa tu, da smo vsi v šotorih, ja. In je se tudi tega, je bil kar z tega tiče kar borec. Doživejte je bil zihar boljši. Ja, ja, sigurno. Od vsega pa meni v bistvu največja znanost gleda ta vaš navigacijski sistem, ta roadbook. Ne? Ja. Daj nam malo več povej o tem. V bistvu dobite zdaj že pripravljenega si prej rekel, ne? Ja, tako je. Zdaj dobimo barvno printanega. No? Ja. Enostavno, kaj je bil največji, tu je na sliki, a kaj je bil največji razlog, jaz mislim, da to, zato ker so enostavno ekipe, vemo prej že avtomobilisti, potem že tudi motoristi so rekrutirali te tako imenovane map mene, ne? Ja. Ker ti si dobil roadbook do lani, se pravi takoj po koncu etape za naslednji dan in si ga mogel pol sam popraviti, ne? Tako je zdaj tukaj pobarvan, recimo že naprintan, tak si mogel ti to z markerom pol označiti, ne? Ja. Da nisi kaj spregledal. Ne? Zdaj tu, če konkretno pogledamo, ne? O, se je kar lepo prikazano, ne? Zgorno polje, horse piste, ne? Je tam prikazano DS Dunes, ne? Da greš ravno v sipine. Ne? To je to na, tam ko vidite, 268 na 268 stopin glede na sever, ne? To pomeni smerine ba, tisto L2 pomeni, da so level sipine level 2, ne? Level 1, 2 pa 3 imamo, štirka desno spodaj pomeni četrti checkpoint, tisti C, ko pa je na levi v okviru, pa pomeni VPC, se pravi waypoint control in četrti zaporedoma botale, ne? VPC, ker imaš VPC, VPS, VPM, ne? VPC je Waypoint Control, ta je ta, ki je kontrolni, ne? Ta je največji problem, če tega zgrešiš, polje VPS je Waypoint Supreme. Ja, in dejansko, ja, pardon. Ti v bistvu se pele 150 in bereš to. Ja, tu recimo sigurno, ne, tukaj, ko je bilo prvo polje, če pogledamo, ne, ja. Se si sigurno pelo 150, je pa en klicaj, ne, kar pomeni vstani se, ne, ker bo očitno nekaj, ko aha. Se bojo sipine začele, bo pač bodi pazen, ker bo verjetno prvi oni kiker, bo kar fajn strm, ja, tako da ne, se 150, not za ženje, ne, ker te bo odbilo, ne, tako da spusti, ne, pol pa ja, pol pa evo, tam, ko je potem pa spodna slika, ne, se pravi pri 18 km pa 60 metrih, ne, boš pa mogel iti, tu pa je HP DS Dunes, ne, se pravi i v, tudi v sipine, ampak na kurs 180 malo zavine, horse piste pomeni, da ni, da ne bo nobene, ne vem, kake ceste ali pa ja, poti ali pa česarkoli, aha. Horse piste je res, tam je tudi črtano, to je res totalno brez potja, ne. Pol naslednjo, evo, bo že kar konec, tu so bile kratke sipine, ne, pol je že kar konec, ne, end dunes, trije klicaji, pazi, ker bo neka razpoka, ne, to je najbolj pomembno polje, ja. Peti waypoint, ne, tu si mogo iti pač točno, ne, ne smeš iti levo, ne smeš iti bolj desno, ne, tako da. Je rekel Simon, kaj tole videl, ja, se je klej ful lepo napisan, se lepo vidi, jaz vse, kar sem videl, ne, tri klica, je klej neki bo. Ja, to bi jaz razbral iz lukna. Vsega, lukna bo. Klej bom padel. Ja, klej bom padel, ja. Tu lahko padeš noter. A se ti zdi, da bo kdaj
ratel elektronski, da bojo navigacije ratel ja, elektronski? Govori se, da bi naj že z naslednjim letom, ampak mislim, da ne bojo to mogli, mislim, bomo videli, pustimo se presenetiti, enostavno problem je zdaj spet šolanje, ne? Enostavno zdaj ne moreš ti kar na Dakaru to dati prvič, mislim, jaz ne vem, kako bojo to zrihtali, ne? Verjetno bojo neke pripravljene dirke, ki boš jih mogel potem odpeljati ali karkoli, ampak ja, definitivno ne bo pa lahko pravijo nekateri, da bi naj prišle tablice, ne? Pravijo pa nekateri, da bi naj bilo še bolj zahtevno. Ne? Problem je tudi z odsevanjem papir, vseeno, v soncu, zdaj, če se na tablice, ne vem, se so ekrani, ki so manj odbojni ali kak, ne, ampak ja. To. Si pa moraš ta roadbook, v bistvu si ga moraš ti premikati sam, ne? Ja, na elektromotorček je, tako saj ti imaš joystick na levem palcu, ja. Tako da pol to vrtiš, tako ti grejo skladno kilometri naprej, tako pol ti to zavrtiš. Ja. Je pa res, da tu so zdaj, ta del, ko ste videli, so bili zelo hitro, ne, so si sledili včasih, pa vmes ni, zgodilo se tudi, da po 6 km ni bilo, ne, ampak tisto je pa še dosti težje, ne, ker tam ti pa enostavno rečejo, evo tak, priješ na sipino, 60 km ravno, ne, in ti tretjih 60 km ne veš nič, kaj je pred tabo, ne, ja, ne veš, kdaj je sipina odrezana, ne veš nič, ne. Mislim, pa tudi najbrž se ni upoščavi, srednji česar se tudi ni toliko lahko čist naravno spelati. Ja, to je tudi problem, ne, pa včasih je tudi, recimo, priješ pa ena sipina zelo visoka, ne, in vidiš, leze tu gor, zdaj potem kurzo čist naravno ne mogo iti, pa pol bo še visela, ja, ne, jo moraš obvoziti, ne, in da pol ti, da imaš ti izkušnjo, da ti najdeš, ko voziš desno, ne, pa pol spet najdeš špuro, ja. Spet isto ravno, ne, ko priješ ven, moraš imeti zelo dober ta instinkt, ne, tu je bil Miran, ne bil zelo dober navigator, ne, vsi so rekli, ne, boljših, kaj jih je bilo in, ja. Zagotovo je tudi ta občutek na zelo izdelan. Ja. In če se slučajno pa kaj zakalkuliraš, pa največkrat pride do kakšne poškodbe, ne, ki jih pa ni imal na teh. Ja, res je, žal so hitrosti tako velike. Tak, ja. Sej tak, tudi ti si jih imel že kar nekaj. Ja, največ, kaj sem si naredil, sem si na Dakarih, na drugo spohom, da vredno ni. Ja. Tako da, žal. Ja. Ja, v bistvu, evo, prej zaključimo, pa z midva z Lukatom še vsak po eno vprašanje. Okay. Mene najprej zanima, kaj bi si ti s temi izkušnjami, ki jih imaš dele, svetoval pred odhodom na prvi Dakar? Veliko. Točno to, kar so mi mnogi govorili. Ne? Ja. Idi, easy, stopnjuj tempo, ne? Take it easy, predvsem pi dovolj teh dodatkov, dobro si to, to je tudi zelo, zelo pomembna taktika, kaj se tiče tega, ne, daj kaj pojest, pa daj kaj spit, ne, ker če boš cecaj 12 dni telo boostal s tem neomejeno, ne, ja, tudi itak, ja. Začne zavračati, tudi to ni, ne, tako moraš, tudi to je del taktike, ne. Tako da ja, predvsem to, da se umiriti, pa pravati uživati, ne, ker bolj, ko boš silo nekam, ne, jaz sem takrat, če sem prišel v prah za nekim štirikolesnikom, ne, sem šel z glavo skozi it. Ja, itak je. Tako da ja, predvsem to. Z glavo. Ja, z glavo, ja. Ja, mene pa, sem lahko videl, da je pa v bistvu zeleno zamenjala svetlo modra barva. Ja, totala jakna je zanimiva, ja. Na jakni, ne. Ja. Ne, se ni, pač, ja, za enduro res, skaj vsakem ostajem, ko se tiče motokrosa za enduro, pa res sem zelo vesel, da me podprl TM Slovenija, ja, ja. Ker enostavno nisem imel motorjev, no, za trening in ja, iskal z večjim firmom je sem menil in res so me super podprli, tega s njim zelo hvaležen. To je zelo lepo. Ja, to je zelo lepo slišati v Sloveniji, no, da se malo več teh motorjev tudi dati kakšnim takim, ki si res zaslužil, tako, ki si ti. No, s tem smo pa v bistvu prišli do konca našega pogovora, zdaj je pa v bistvu čas še za vaše vprašanja, ne, pa bomo kar začeli s ta prvima, ne. Tako je. Prvo je, kaj se dela na motorju po koncu etape? Agregat, kako izgleda po koncu? Ja, kaj se dela po koncu etape, v bistvu se samo olje zamenja, pa zračni filter, no, to je vse, pa jasno oljni filter, ne. To se menjava vsak dan, kak pa izgleda agregat po koncu Dakarja? Izgleda v redu, tudi je še sposoben za naslednji Dakar, ne, jaz verjamem, da, mislim, tudi sem v preteklosti že odpeljal dva Dakarja z enim batom, ne, če se lahko tako izrazim, ne, ampak jasno, če pa greš pol, ko začeš enkrat loviti rezultat, pa enostavno ne riskiraš, ja, enostavno ne riskiraš, ne, ja, enostavno to je, pač, ja.
Mogoče si že povedal, ampak kater moment je bil najboljši, se pravi najjači, mi lahko rekel. Lahko poveš tu dva, razen tisto, ko ja, si zapelil čez cilj. Ja, res je. V vseh Dakarih, recimo, kaj je bil najboljši moment? Definitivno je bil fuller moment lani, ko sem prišel na konec etape, pa sem bil 21. Ne? Mm-hmm. Tega nisem pričakoval. Definitivno je zelo dober moment, ko recimo letos, ko so nas speljali med te skale, med puščavo, ko je, so bele sipine, pa te skale, ki so kot stebri. No? Ja, gore v Boliviji videti, priti na dan počitka v La Paz v Boliviji, to je nekaj res nekaj, kar je doživeti, ne boš pozabil. Ja, in tako je. Tak da, ja. Marča, se spomniš, ko si v Šladmingu na World Cupu z 200 cifrov vozil top 80 trening? Ja, se spomnim, ja. Legenda. Svaka čast. To se še na downhill nanaša, ne? Ja, na downhill, ja. Valda, na World Cupu, ja, v Šladmingu. 2004 je to bilo, ali pa 5. Ne, se več, če spomnim. Ampak spomnim se, ja. Je šlo v smrt, praviš. Ja, ne, pač... 80 je bila elitna številka, ne? In če si bil med prvih 80 številka, si lahko vozil pač trening z njimi, ne? Aha, zato da jih počasnejši nismo ubirali, jaz sem imel številko 200, ker sem bil takrat prvič na World Cupu, ne? In sem vozil med 80 trening, ne, z cifro 200, ne? Tak da, ja. Si jim dal vedeti. Potrejač sem hotel trenirati, ne? Da sem vozil naš trening, pa še njihov. A si bil med dirko, kdaj priča nesrečam drugih dirkačev? Si poznal... preminulega, Pierre. Ja, da in da, ne, točno še glih leta so me ustavili na peti etapi, sem mislil, ne vem, tak videl sem helikopter, so me tak naredili, ne, sem mislil, kaj je sprekinjena etapa, ali kaj, že tu dežuje v Saudski Arabiji, ne, sem se poplavljajo rike, ali kaj, nekaj, ne, we need you, on je bil tak težko poškodovan, da v bistvu nas je moglo biti pet, da smo ga naložili v helikopter. To se te vedno dotakne, ne. Tak, ja. Tudi tega Pierra Šerpina sem poznal, ja. Dva dni je bil zraven mene, je imel tepih pa kišto, bil je v našem razredu. Je pa tragika, največja v njegovem primeru, da je spet bil kriv v bistvu avtomobilist, ne. Uh-huh. Njegov krvnik, ki ga je v bistvu zbil pri prehitevanju v prahu, ne, da je potem pač tragično preminul, ja. Koliko je pa potak, mislim, kaj to vidiš, kaj se doživiš, kaj si tam zraven, koliko je pol težko iti naprej? Mislim, ja, zdaj kako kdo to najame, ne, jaz bom rekel, mene se kar dotakne, ja, sem rekel to zbido, ne, da me ne pusti ravno dušnega, mar si kdo si reče, ja, se vemo, kaj, ampak ja, težko je, ko si enkrat pol sam helikoptero, ja, ne, ja, se ja, spomniš, ja. Točno veš, kak ti je, ne, zaplinijo te z morfijem, da si taki, da ne veš, oni se smejo, pa vicem govoril, ne, on tak ne ve, ne, ker ti tak res ti da tako dozo, da... Grozen, ja. Ok, naslednje vprašanje. Se kdaj po koncu etape oziroma po koncu Dakarja vprašaš, vam je treba tega in kaj te žene naprej? Ne, po koncu etape ali pa po koncu Dakarja nikoli, vmes pa dosti krat, ja. ja, se je vsaka stvar tako, ja, se mi zdi. Tako, ne, se tudi na ekstremu se vprašaš, ja. Nekaj. Ma pa vsoti na motokrosu in še kondicijski trening, kaj greš laufat. Tako, na koncu je super, ko odlaufaš vmes, pa je treba zdaj to laufat. Ti sploh nekaj ful laufaš, pa treniraš. Ja. Je pa, ve, pa, ne, kaj, ja, če ne druge iz preteklosti, ne, se je to držanje brvak. Ne. Se pravi, naslednje vprašanje, Marča, zakaj nisi povedal, da si se na Dakar kvalificiral na račun rezultatov v Supermoto? Tomos pokalu. Ja, ne, šal na stran, ampak ja... Sem dirkal tudi ta Tomos pokal. To je prva dirka, evo, sem že čisto pozabil. Tomos je imel en pokal, 115 kubični supermoto. Tako da sem odpeljal ene, dve ali tri dirke takrat. Tak, dobro so si zamislili takrat promocijo nekega novega modela. Pripeljali so motorje na dirko, tako da ti si rabil samo opremo in si lahko dirkal. Hledo, ja, zakon. Škoda, da ni več tega, no, ja. Takih stvari. Evo, smo... Ta glavna, ta vroča vprašanja. Aha, ne, evo, še eno vprašanje imamo. Koliko si visok?
ajde, 1,80 m, če že mora biti. Ne? ja, evo, zdaj pa zares smo v bistvu s glavnimi vprašanji najbolj vločimi zaključili. Za, najprej se ti zahvaljujeva ful za obisk. Ja, v znak zahvale ti pa v bistvu podarjava še eno mehno malenkost. Bo Luka, ja, tole imamo, se pravi, evo, takole lahko vidijo še ostali, kaj boš dubil. Vrhunsko, vrhunsko. Piše gor. Hvala, ker nisi bremzov z nami, ja. Ne, kaj smo brez bremz. Ja, pusto si bremz za letos v puščavi. Ne. Ja, tako. Ja, vrhunsko, super. Tako da daš to na steno. To pa je, ja. Ja. Delo, hvala lepa. Ne. Seveda. Hvala tebi še enkrat, hvala pa tudi vam. Hvala. Za ogled in pa za komentarje in pa se vidimo v naslednji vdaji čez 2 tedna. Tako. Lahko pa še spodbudiva, ne. Ja. Za YouTube kanal, ne. Tako, za YouTube kanal naš, pa za naše socialne omrežje, torej Instagram, Facebook, Twitter. Zdaj nas je pa režija še v bistvu pomala, da bomo še enkrat predvajali posnetek od ženske. Od ženske, kaj prej ni bilo zvoka. Tako. Tako. Živo, jaz sem Ines Pezič, strastna ljubiteljica motociklizma. Sezona 2021 bo zame nekaj posebnega, ker me najprej čaka specialističen izpit, namreč delam kot zdravnica v urgentnem centru. Potem pa bom v panogi trial zamenjala bele zastavice za rumene in se borila za čim manj kazenskih točk. Prav tako pa sem se letos odločila, da bom po nekaj letih pauze na eni ali dveh dirkah cestnohitrostnega dirkanja v kategoriji supersport mešala fantom štrene in se borila za stopničke. Tudi punce lahko v moški kategoriji. Tretji cilj oziroma želja je pa, da bom letos veliko trenirala, napredovala in sedaj, ko imam primeren